Dobar dan, modna policija. Dan? Kaj narobe? Gospod, kjerga leta smo mi? 2023. Nismo leta 1993 ali pa 94, a? Ne. To mislite, verjetno, ja. Veste, samo trgovino sem na hit skočil in sem dal na hitrco sam neki nase, da... Če bi jaz imel evro za vsakič, kaj slišim to zgodbico. Gospod, a imate vi kakšno potrdilo, da ste član športne reprezentance ali pa 22-letni hipster? Ne, res je prvič, ej, obljubam, da je... Aha, a bi ste pa lastnik te srajce? Ja, sem, ja. Aha, imate v lasti še več takih srajc? Ne. Gospod, jaz lahko zdaj pokličem na centralo, pa dobim nalog za preiskavo vaše omare, lahko pa mi odgovorite. A ste lastnik večjih Hawaii srajc? V specialnih enotah modne policije poskušamo ohranjati naše ulice barvno in modno usklajene. Največ se ukvarjamo s primeri zastarele opreme, podležena ramena, fluorescenčni puloveri, džins kompleti od glave do pet. Imamo pa zadnje čase veliko težav z mulci, ki so se odločili, da se bojo oblačili v tem retro stilu. In pol ne veš, a je mlad pa odštekan ali dejansko ogroža javni red. Dobro, imava torej kršenje splošnega čuta za estetiko. A mi ne bi mogli sam tokrat pogledati skozi prste, ki prvič. No, ko smo pri prstih, kaj pa je tole? Jo, se vam pravim, res se mi je mudil in sem sam... Gospod, zastavamo serijo kratkih vprašanj, na katera prosim, da odgovorite iskreno. A ste pa porekli iz Češke, imate češko državljanstvo ali se za potrebe snemanja filma pretvarjate, da prihajate iz te regije? Ne. A ste v zadnjih 24 urah doživeli bizarno naravno katastrofo, v kateri vam je odpihnalo vsa pokrita obuvalo in so vam ostali samo ti natikači? Ne. A živite v prepričanju, da ste od pasu navzdol nevidni? Ne, ampak... Dobar, tole bo 80 evrov, pa zaradi tele strajce vam bomo vzeli dovoljenje za izhod na cesto, dokler ne upravite tečaje varnega oblačenja. Trenutno je modni kriminal kar v porastu, na žalost. Tok ljudi, kakor zadnje leto ustavljamo v pajkicah, to je neverjetno. Na roditeljski v pajkicah, v gledališče v pajkicah, to je epidemija. Po koroni so se ljudje sprostili in sploh več ne ločijo med zunanjim svetom in domačim kavčom. Lega, stop, modna policija. Kaj? Kaj je? Ha, hočete z mano v zapor? Imamo take celice, ki so vse stene iz ogledal narejene. Ne, prosim, ne. Se mi je kar zdel. Greja kar po vrsti. Ime vaše žene ali partnerke. Kama pa, Anita, s tem? Moški ste, a mi boste trdili, da si sami kupujete obleke. Ne, to ne, ampak, lejte, ona ni nič kriva. Že ful cajta mi teži, da rabim novo garderobo, ampak vsakič, ko hoče, da grem znov v štacuno, se spomnim, da bi nekaj ful pomembnega doma zadelati. Prosim, ne mi dati kazni, ubila me bo. Bi pa o tem prej razmišljali, prej ste kombinirali tole jakno s karo hlačami, a ne? Kaj imate pod spodi oblečen? Nič. Gospod, a imate po to jakno kakšen kos oblečila, za katerega bi jaz mogel vedeti? Ne. Pa še sem za pet. Gospod, takoj odpnite to jakno. Ali pa presežem, da greste za 7 let na odprt oddelek moške konfekcije. Gremo. Počas. O moj bog. 6-7, koda 6-7. Pošljite ukrepitve še vilje in stilistov. Direktne napad na organe zaznavanja. Ne se napnesu.